načeloma izhaja iz pedagoškega procesa študentov druge stopne drugega letnika, torej zaključnega letnika študija arhitekture, kjer so imeli za cilj postaviti bivalni objekt 3x3 kvadratne metre. V Razumu pa smo to idejo predelali v praktično projekt, ilustracijski projekt bivališča za študenta ustvarjalca. Bistvena ideja je bila, da študenti obdelajo projekt v takšni obliki, da ga je možno realizirati. In od vsega začetka je seveda prisotna tudi ideja, da se s projektom vključimo v Evropsko kulturno predstavnico mesta Maribor in skušamo s študenti resnično kakšen projekt tudi realizirati. In mislim, da je kolega arhitekt Nussmüller prava oseba s svojim širokim razponom projektov, ki jih je realiziral in med katerimi so številni zlasti zadnjega obdobja izvedeni v leseni konstrukciji. To make boxes in these dimensions, it's simple to make it in wood. And I think both countries, Styria and Styaska, should think about they are thinking about the material wood, because it's from the ecology the best thing. It's CO neutral, and we have this material in our countries. Naša osnovna ideja je bila, da ustvarimo nek volumen, kot vidimo, pač predstavlja naš objekt neki črni boks, ki bo na zunaj predstavljal urbano oblemo, zaradi tega, ker pač lahko po naši fasadi tudi rišemo, s tem postane naš objekt neka urban element, na katerem lahko pač so različni pač oglasni elementi. Že v tem, da pač smo poskušali minimalizirati, imamo le na 5 kvadratnih metrih pač vse, kar potrebujemo za 3 dni. Hkrati je naš notranji prostor razdeljen na 3 levele, imamo pač prostor, kjer spimo, potem vhodni prostor in pa spodnji bivalni prostor. Hkrati pa imamo tudi edine zunanji vrt, kjer lahko pač se usedemo in opazujemo okolico.